Življenje, veliko, visoko, večno. Kličem ti dober dan in ti ponujam roko za srečno, skupno vandranje, kdo ve kam. Čez solzenja, cvetenja, zorenja, na severni in na južni tečaj, v dolino solz in na goro vstajenja in zmeraj znova k sebi nazaj. Dobar dan možnosti in dolžnosti, večni up in stalna norost. Dobar dan, mila ptica mladosti in tvoja pesem, dar in skrivnost. Dobar dan, življenje, silno in milo. Kot na praznik prihajam tvoj hram in ti šepečem na uho besedilo zaljubljenih. Rad te imam. Spoštovani obiskovalci, prav lepo pozdravljeni v novi dvorani Društvenega doma v Krašnji. V Kulturno-umetniškem društvu Fran Masel Podlimbrski smo dolgo čakali na dan, ko bomo imeli svoje prostore. Desetletja našega ustvarjanja so se prepletala z eno samo željo, imeti prostor, ki mu bomo lahko rekli naša dvorana, naš dom. Zato danes tej dvorani kličemo dobar dan. Prizadevali si bomo, da ne bo samevala, temveč da bo v njej živahno dogajanje skozi vse leto. Ti novi prostori niso pomembni le za naše društvo, to je pomembna pridobitev za celotno lokalno skupnost. Srčno si želimo, da bo prostor postal srce našega kraja, kjer se bomo s pomočjo vseh društev v kraju srečevali in povezovali vsi, od najmlajših do starejše generacije. Po dobrih dveh letih, ko je dvorana samevala, jo bomo danes predali svojemu namenu. Med nami toplo pozdravljam županjo občine Lukovica, gospo magistro Olgo Vrankar. Predsednika skupščine LAS Srca Slovenije, gospoda Željka Saviča. Gospoda župnika Bernarda Rožmana. Svetnike občine Lukovica. Predsednike krajevnih skupnosti. In vodjo podružnične šole Krašnja, gospo Heleno Urbanija. Pot do novih prostorov ni bila lahka. Predvsem je bil to kar velik finančni zalogaj. Lepo prosim gospo Olgo županjo, da nam pove nekaj misli o projektu, ki je bil načrtovan že pred njenim prevzemom županske funkcije, sedaj pa ga je sodelavci na občini uspešno zaključila. Vabljeni. Spoštovani sokrajani, spoštovane občanke, spoštovani občani, spoštovani predsednik skupščine LAS-a Slovenije, gospod Željko Savič, spoštovani župnik, gospod Bernard Rožman, spoštovani svetniki in seveda vsi prisotni, lep pozdrav in dobrodošli v novem društvenem domu v Krašnji. V dneh pomladnega razkošja v luči pomembnega praznika volilne demokracije in majskih spominskih zgodovinskih menikov v srčju naše zgodovinske doline v Krašnji s ponosom odpiramo nov društveni dom. V praznični mozaik mlade slovenske države vgrajujemo bistveni kamen gradnik naše identitete. Potrjujemo združevalno moč institucije, ki je z miroljubnim samozavedanjem
skozi viharna stoletja ustvarjala slovenski narod. Z močjo besede, ki je postala naše najmočnejše orožje, tudi v samostojni državi. Narod, ki je svojo državnost zgradil na presežni viziji enakovrednosti in enakopravnosti vsega človeštva. Narod, katerega največji zmagovalec je pesnik, se je utemeljeval s kulturno nadgradno, zato ima v sebi nepremagljivo moč in prihodnost. Ta moč je rasla s prvimi šolami na podeželju, s skromnimi koraki slovenskih društev, ki so z domačo besedo združevala in razvijala kmečki podeželski intelekt. Večplastno bogatstvo ljudske umetnosti in kulture je neizmerno. Vas Krašna v zavetju Limbarske gore s svojim slovensko zavednim vojakom, pisateljem Franom Maslom pod Limbarskim v svoji bogati kroniki zapisuje in potrjuje kulturni utrip, ki je presegal vaške okvire. V mali hiši kulture so se oblikovali igralci, pevci, folkloristi, športniki, planinci in seveda trdni gospodarji, podjetniki in trdoživi kmetje. Njihovo obzorje je razvijala šola svojo izobraževalno umiko in kultiviranjem vsakega posameznika. Ponosni Krašnan Anastazij Živko Burja je oral ledino kot prvi župan ponovno osamosvojene občine v samostojni državi. Častna občanka, učiteljica Vera Beguš je svoje življenje posvetila razvoju prepoznavnosti, kulturni podobi in vsestranski vlogi šole kot središču skupnosti. Posebno močni ljudje so gonilna sila okolja, čeprav se nam njihove zasluge pokažejo v pravi luči šele s časovno razdaljo. Domačini skrbite za svojo podobo in za napredek skupnosti v vsakem času. Poleg skrbi za trdi vsakdanji kruh, vedno čutite potrebo po duhovnih dobrinah, ki prinašajo radost in pomiritev vsakdanjega jutra. Človekovo izpopolnitev v polnosti, v prirojeni težnji po lepoti, ki je enaka resnici. Kadar ljudje prepoznajo splošno družbeno korist, so pripravljeni žrtvovati svoj čas za številne ure prostovoljnega dela. Kakor so danes naši gasilci postali novi junaki dela za našo varnost, tako so številni občani z osebnimi žrtvami, izvirnimi idejami in organizacijskimi sposobnostmi dnevno prisotni v življenjskem utripu naše občine. Možje, mladina, ženska društva, številni neimenovani navdušenci, ki svojo Krašno z ostalimi okoliškimi kraji in s tem celo dolino Črnega grabna čutijo v srcu. Dovolite mi, da ob tem slovesnem dogodku nanizam nekaj pomembnih podatkov, ki kažejo na izjemno povezanost vas krajanov v želji, da kultura v naši dolini ne zamre. Celotna investicija je bila vključena v dve različni operaciji, ki sta bili prijavljeni na javna poziva lokalne akcijske skupine Srce Slovenije in sta se sofinancirali iz evropskih sredstev. Pri operaciji izgradnja večnamenske dvorane v Društvenem domu Krašna, ki se je sofinancirala iz Evropskega sklada za regionalni razvoj, naložba v vašo prihodnost, je občina Lukovica uveljavljala povračilo za gradbeno-obrtniška dela, strojne inštalacije ter za strokovni gradbeni nadzor nad temi deli. Kulturno-umetniško društvo Fran Masel pod Limbarski je v tej operaciji nastopal kot partner, ki je že v letu 2019 z lastnimi sredstvi izdal knjižico Pletemo kite. V letu 2020 je bila načrtovana tudi izvedba dogodkov in delavnic, ki pa jih je epidemija novega koronavirusa žal preprečila. Tako je partner KUD Fran Masel pod Limbarski na mesto dogodkov iz lastnih sredstev izdal še eno knjižico Josip Podmilšak,
Andrejčkov Jože, ter decembra 2020 nabavil računalniško opremo, ki bo v pomoč vsem krajevnim društvom pri njihovih aktivnostih. Z navedeno dobavo so se aktivnosti te operacije v celoti zaključile. Pri operaciji ureditev večnamenskih prostorov v društvenem domu Krašna, ki se pa je sofinancirala iz Evropskega kmetijskega sklada za razvoj podeželja, Evropa investira v podeželje, so bile v januarju 2020 pod strokovnim gradbenim nadzorom zaključene elektroinštalacije večnamenske dvorane, do marca 2020 pa je bila vgrajena vsa notranja oprema. V tej operaciji je kot partner nastopal prostovoljno gasilsko društvo Krašna, ki je v osnovi prispevalo z obstoječim zemljiščem kot prispevkom v naravi. Po pridobitvi uporabnega dovoljenja so bile spomladi 2020 predvidene vsebinske aktivnosti v izvedbi prostovoljnega gasilskega društva Krašna, vendar je bila tudi izvedba teh aktivnosti zaradi epidemije novega koronavirusa preprečena. PGD Krašna je svojo ekipo kljub vsemu uspel v začetku decembra 2020 izvesti spletni dogodek Prva pomoč si lahko tudi ti, kjer so za vse generacije prikazali uporabo defibrilatorja. Z izvedbo tega dogodka so se tudi aktivnosti na tej operaciji zaključile. Občina Lukovica je za današnjo končno podobo večnamenske dvorane zagotovila sredstva v višini 501 274 evrov, od katerih je že počrpala sredstva iz Evropskega sklada za regionalni razvoj v višini 147 552 evrov, pridobitev sredstev iz Evropskega kmetijskega sklada za razvoj podeželja pa je zaradi podaljšanja zaključka operacije, kateremu je botrovala zopet epidemija, še v postopku in pričakujemo še do 56 tisoč evrov upravičenih stroškov. PGD Krašna je iz tega sklada pridobil 6 tisoč 825 evrov za prispevek v naravi kot lastnik zemljišča. V letošnjem letu pa je občina Lukovica poskrbela tudi za lepši izgled zunanje ureditve in asfaltirala zunanjost pred objektom. Stroški tega so bili v višini 31 345 evrov. Torej, danes je praznik za vse krajane krajevne skupnosti Krašna in seveda za občino Lukovica. Je dan ponosa in dan ovrednotenja našega bistva, ki potrebuje takšno kulturo, ki bogati in ozavešča podeželskega človeka. Novi društveni dom je čudovita dodana vrednost naše istovetnosti. Navdaja nas z novim upanjem za naš obstoj na svoji zemlji, sredi nepredvidljivega, krhkega časa. Je uporni steber naše odgovornosti, naše žlahtne tradicije, vere, upanja, ljubezni in domoljubja. Vse težave, ki so to investicijo spremljale od začetka sklenjene pogodbe konec leta 2018, so pozabljene. In prav je tako. Na začetku nove poti je najpomenejše zavedanje, da bodo ti svetli prostori čutili polnost kulturnega utripa našega kraja. Naj bo sodobno prenovljeni dom vedno polno prizorišče našega druženja, lepih prireditev in sprostitev, naj služi skupnemu namenu za vse generacije. Naj bo naše zavetje in hram pristne kulture. Vsi, ki ste kakorkoli pripomogli pri tej investiciji, sprejmite moje iskrene čestitke in moje prizadevanje po najboljših močeh za dobrobit naše občine. Hvala lepa. Hvala lepa, gospe županji. Sedaj pa prosim gospoda Željka Saviča, predsednika Las srca Slovenije, da nam pove nekaj besed o aktivnostih lokalne akcijske skupine srca Slovenije. Pozdravljeni. Hvala lepa za besedo. Običajno si kar tako razdanem. Vidim, da Krašna danes praznuje. En čudovit dan,
mogoče ne tako proti večeru sončen, ampak začutiti je to energijo, ki ga manjši kraji dobijo s svojimi novimi prireditvami. Županja, čudovite praznične besede, domoljubne besede, ki pomenijo verjetno vam, kot županji in vsem krajanom, občanom, vašim zelo veliko. Moram reči, da sem vesel danes in ponosen, da dejansko razvojni svet lokalno akcijske skupine Srce Slovenije se je 2018 pravilno odločil. Sami veste, da lokalna akcijska skupina nekako tvori neko skupino šestih občin, Kamnik, Lukovica, Moravče, Dol pri Ljubljani, Šmartno pri Litiji, pa Litija. In znotraj tega imamo na letni ravni tudi, ali pa na programski ravni tudi nekje okoli 80 do 100 različnih projektov. Tako moram reči, da v prvem programskem obdobju med letom 2007 in 2013 smo imeli cirka 180 prijavljenih projektov in smo počrpali čez 2 milijona sredstev. V drugem obdobju, od 2014 do 2020, je bilo teh sredstev evropskih še precej več, smo skoraj dosegli 3 milijone, se pravi okoli 2800. Kot je že omenila županja prej, regionalni in kmetijski sklad nam je takrat omogočil nekje 2 milijona 400 teh sredstev in 400 tisoč smo dobili z nekimi povezovalnimi projekti, tudi z drugimi lasi, kar je zelo pomembno, da se umeščamo tudi v širši slovenski prostor. Kaj čem reči? Lep pozdrav še gasilcem še posebej. Ne? Mi imamo eno primerljivo vas Senožeti. Nisem prej omenil, jaz sem tudi župan občine Dol pri Ljubljani in z Olgo vadiva prve 3 leta in veva za vsak tak dogodek, koliko nam je pomemben. Ne? In brez gasilcev in brez njihovih prostorov, ki trajno nekako skrbijo za medgeneracijsko povezovanje in skrbijo v bistvu za razvoj kraja, dejansko takih napredkov bi težko si prvošili v teh časih, ki so recimo nekako negotovi in finančno in po drugih pogledih. Tako da res tudi v imenu Lasa se zahvaljujemo gasilcem kot partnerjem, seveda tudi Kudu Fran Masel pod Limbrskemu za njihove vse aktivnosti. Mislim, da pa tudi čutim, da dejansko je to spet eden od projektov, ki jih je Las izbral in ki bojo trajni. Moram reči, da smo Las Srce Slovenije dejansko las, ki je v preteklosti v slovenskem prostoru imel skoraj 90% tudi trajnost, kar pomeni, da po 5 letih tudi vsi projekti tečejo naprej. In želim vam samo še naprej ustvarjanja, še veliko dogodkov, slišim, da ste že 2 knjižice izdali, da tamle vidim tudi, kako pletate iz teh slame, iz pšenice svoje izdelke tradicionalne. Mogoče niste prej omenili, še tretji projekt je nekako umeščen v sam ta projekt. To je v bistvu iz teh starih produktov dobiti nekako nov turistični produkt, ki bi lahko bil tudi dodatna prepoznavnost vašega kraja. Kaj če neš, da ne bom predolg, najlepša hvala za povabilo in želim vam veliko sreče tudi v bodočnosti. Ni važno kaj,
če si sam svoj kralj. Kdor zna, zna. Žini in dvojini, če sva dva sva brez besed, letiva v dvojini. Ktor zna, zna in mi dva znava, brez kril v gradu, spiva letiva, spiva letiva. Vsak po svoje, eni peš, drugi leže, tretji pa v dvoje. V Krašnji ima kulturna dejavnost dolgo in bogato zgodovino. Vez med gasilskim in kulturnim društvom sega daleč v preteklost. Vsa kulturna dejavnost v kraju je vse skozi tesno povezana z imeni učiteljev, ki so poučevali v krašenski šoli. Prve gledališke predstave so bile okrog leta 1922 v veži župnišča. Kulturnega društva takrat še ni bilo. Gledališka dejavnost je bila del gasilskega društva. Med letom 1928 in 1930 so v Krašnji gradili gasilski dom. Leta 1931 so postavili tudi oder in tako so bili pogoji za gledališko dejavnost kar dobri. Gasilski dom je bil med vojno porušen, zato so bile naslednje proslave in predstave odigrane v stari šoli, kasneje pa v prostorih mladinskega doma oziroma v stari mežnariji. Stavba, ki stoji še danes, bi potrebovala prenovo, denarja za to pa ni bilo. Z leti je postala neprimerna za kakršnokoli dejavnost. Kulturno-umetniško društvo Fran Masel Podlimbrski, kot ga poznamo danes, je možnost za delovanje in razvijanje različnih dejavnosti dobilo v stavbi podružnične šole v Krašnji. V 80-ih letih so nastajale predvsem otroške lutkovne in gledališke predstave, ki jih je pripravljala gospa Vera Beguš, takrat vodja šole in dolgoletna predsednica KUD-a. Danes se lahko pohvalimo z bogato preteklostjo delovanja na različnih področjih kulturnega življenja. Želja po lastnih prostorih je tako rasla skupaj z vse večjimi dogodki, literarnimi večerji, srečanji ljudskih pevcev, likovnih razstav, gledaliških predstav. Da smo lahko uresničili dolgoletne sanje o skupnem večnamenskem prostoru, katerega namen bo predvsem povezovati krajane ob različnih priložnostih, gre velika zasluga prostovoljnemu gasilskemu društvu Krašnja. Ko so se iskale prostorske rešitve za dvorano, so se kot najboljša možnost pokazale prav ideje o dograditvi gasilskega doma. V gasilskih vrstah so prepoznali vrednost, ki jo tak prostor prinese kraju. Z veliko volje in zagnanosti so pristopili k partnerstvu v projektu. Zato na oder vabim predsednika prostovoljnega gasilskega društva Krašnja, gospoda Gregorja Rožiča. Pozdravljeni tudi v imenu PGD Krašnja.
Naše društvo je skoraj stoletno tradicijo, se je skozi vsa leta prizadevala k domačemu kraju in ljudem ponuditi čim več varnosti, povezovalnosti, znanja in kulture. Zato smo leta 2015 pod vodstvom takratnega predsednika Braneta Močnika z veseljem pristopili k skupnemu projektu izgradnje dvorane v gasilskega doma. Gradnja se je začela leta 2018 in se je končala lansko leto z uroditvijo dvorišča. Gradnja je potekala brez večjih težav, občasno smo jih imeli, ampak smo jih tudi uspešno reševali. Izpostaviti želim, da je prispevek PGD Krašna k celotni realizaciji v materialnem in organizacijsko-časovnem smislu velik. Deloma tudi zaradi ureditve naših novih garaž, s katerimi smo gasilci veliko pridobili. Želim, da bi društveni dom in s tem tudi ta dvorana, v kateri smo zbrani in jo danes slovesno predajemo svojemu namenu, živela, dihala in nam vsem društvom in krajanom nudila prostor za medsebojna srečanja. V imenu PGD Krašnja se želim zahvaliti vsem, ki ste pripomogli k pomembni pridobitvi za naš kraj, za naš same in pa za naše prihodnje rodove. Tako kot vsa društva se je tudi naše znašlo v precej nezavidljivem položaju, ki ga je ustvarila pandemija. Družabno življenje se je čez noč ustavilo, za skoraj dve leti je bilo delo v društvu zamrto. Nenazadnje je tu še neizogibna menjava generacij, ki so opadala že tako neprijaznim časom za ustvarjanje in delovanje. Pa vendar je preteklo delo obrodilo sadove, saj imamo danes v Krašnji mlade ljudi, ki jih delo v društvu veseli in si želijo bogato tradicijo društva ponesti v prihodnost. Z novo dvorano bomo zastavljene cilje lažje uresničevali. Sreća drugog
Akut Fran Masl pod Limbrski veliko pozornost namenja ohranjanju kulturne dediščine. Z ustanovitvijo skupine Privžitkaric in s prikazom pletenja slamnatih kit je društvo postalo bolj prepoznavno, saj se skupina udeležuje različnih etnoloških festivalov in sejmov po vsej Sloveniji in tudi izven nje. Del kulturne dediščine je tudi ljudsko petje. V društvu že vrsto let deluje ta moška in mešana skupina ljudskih pevcev. S to dvorano so pevci pridobili prostor za vajo in upamo, da se bo v Krašnjo vrnilo tudi srečanje ljudskih pevcev iz različnih krajev Slovenije. Tega je naše društvo tradicionalno gostilo v začetku septembra z naslovom Na vas je lepo, ko na kanalu pod lipo zapojo.
Verjetno smo si najbolj od vsega v tej dvorani želeli prav gledališkega odra. Vaje v šoli so bile dodatno naporne tudi zato, ker smo morali po vsaki vaji sceno in vse rekvizite pospraviti. Stalno prenašanje stvari iz zaklonišča in nazaj je postal tako rekoč nepogrešljiv del vaje in nam je vzel kar nekaj časa. Vendar so v avli šole nastajale dobro obiskane predstave, ki so bile uspešne prav zaradi dobre volje, energije in povezanosti vseh članov igralske skupine. Potrebno je bilo tudi kar nekaj discipline, saj je bila predstava z manj kot 10-člansko igralsko zasedbo redka. Z dvorano smo dobili lep in zares prostoren igralski oder, za katerega upamo, da ne bo dolgo sameval. V predstavi Dan oddiha, ki smo jo odigrali v sezoni 2016-2017, smo o težavi, kako z malo denarja narediti čim več, razmišljali tudi na odru. Kako mi gredo na živce ljudje, ki hočejo zajtrkovati v svoji sobi? Vsi lahko pridejo v jedilnico, gospod direktor pa ne more. Potem pa še Marta s to svojo pauzo za čaj. Tončka pa naj streže, Tončka pa naj skrbi za recepcijo, Tončka pa naj dela vse. Dobar dan. Oh, pozdravljeni. Vse je to počitniški dom Potička. Kaj? Ja. No in danes je pri vas na vdihu direktor tovarne Baro in Laku, gospod Tominec. To pa je podatek, ki ni za javnost. Še jaz nisem nobena javnost, pa tudi novinar nisem. No, potem pa, ja. Prosim, če ga pokličete. Jo, kdo pa sploh ste? Slavko Petrič. Ne poznam. Ni čudnega, če me ne poznate. Sem namreč pomočnik ravnateljice vrtca. No in obisk imam pri gospodu direktorju. Zmotil ga bom samo za par minut toliko, da mi podpiše to naročilnico. Potem vas pa ne bom več gnjavil. Poleto vse imam pripravljeno. Gospod Petrič, nič ne bo s podpisovanjem. Ja, zakaj pa ne? Zato, ker je pri nas tak red. To je počitniški dom. Tukaj ljudje počivajo. Tudi gospod Tominc počiva. 6 dni je delal, danes pa počiva. Pa med počivanjem ga ne smemo vznemirjati s podpisovanjem raznih pogodb. Boste šel gospodu direktorju jutri v njegovo pisarno in boste vse uredila. Ampak podpis potrebujem danes. Ne bo mogoče. Jutri je ponedeljek 8. je tako? Ja. V torek smo 9. Ja, že mogoče. No, v torek bodo tovarno s trgovino res zaprli. Jaz pa, če hočem dobiti barvo, moram imeti podpisano naročilnico najkasneje do 10:00 do poldan. Potem imajo malco. A me sploh poslušate? Poslušam. Naročilnica brez direktorja podpisa ne velja nič. On pa pride v službo šele po 11. uri.
A me razumete? Vrtec pa moramo odpreti 15. Da vam je zdaj to jasno? Nič ne razumem. 8., 9., 15. Je še kakšen datum? Posrečilo sem je, da sem dobil barvo sponzorsko. Imel sem to srečo, da so me zvezali gospodom direktorjem, ki sem mu lepo objasnil, da otroški vrtec nima denarja za barvanje postelj. Obljubim je barvo sponzorski, otroški pa čakajo, da bo šlo vrtec. Mi pa bomo pri odprtju vrtca napisali transparent, barvanje posteljc nam je omogočila tovarna barv in lakov Jasni dol. Veste? Po polovični ceni sem dobil 30 posteljc, pa 30 obešalnikov, pa 30 stolčkov. Hodil sem od trgovine do trgovine, pa če ravno nisem več rosno mlad, pa še na duha me daje. Veste? Pri vsem tem je pa narodno to, da so te posteljce grozno čudne barve. Kako naj vam povem, a veste, kakšne barve je žaba? No, pa žaba je še čudovite barve. A veste, kakšne je krstača? Takšna stara, bradata krstača. Ja, pa povejte že, kaj bi radi. Pa kakšne neumnosti govorite? Kakšne krstače? Ja, pa ne moram dovoliti, da bi otročki spali v teh posteljcah krstače barve, pribujali se bodo in sanjali v krstačah. Pa, ne razumem vas, pa kaj smo hočete? Hočem kvalitetno barvo, da bomo te posteljce prebarvali v modre ali roza barve. Ne moram dovoliti, da bi otroci spali v teh groznih posteljcah, pa čeprav so bili napol zastojni. Dajte, spustite me. Ne moram. Prosim vas kot človek. Rekla sem vam že ne. Brez srca ste. Ej, ne bodite nesramni. Pa če vam, prosim vas, povejte. Ne smem, tujec ste. Dobro, koliko stane? Ne, nisem tujec. Ja, nisem tujec. Sem živim tukaj v Sloveniji. Ne. Dobro, koliko stane eno dnevno bivanje v tej vašem domu? 180 evrov. 180 evrov, toliko mi ravnateljica ne bo htela vrniti. Dobre, plačal bom iz svojega. Kaj pa delate? Ja, plačujem enodnevno bivanje v tem vašem domu. Imate osebno izkaznico? Jo, imam. No, dajte sem. Jo, osebno sem pa pozabil v drugi obleki. Potem pa ne bo nič, kar pospravite denar. Ja, zakaj? Ja, zato, ker pri nas ne morete ostati. Ker ne vem, kdo ste. Ja, sem pomočnik ravnateljice otroškega vrtca v Jasnem dolu. Že mogoče, ampak nimate dokaza. Pa če vam rečem? Ja, vi že lahko rečete. Lahko pa ste kdorkoli. Oprostite, ampak zaradi mene ste lahko tudi terorist. O, lepo vas prosim, kakšen terorist nekaj. Danes smo 7., jutri smo 8., 9. bodo tovarno zaprli, mi pa moramo vrtec odpreti 15. Pri nas ne morete ostati, rekla sem vam. Prosim. Dobar dan, gospa Komarjeva. A ste že pri nas? A na parkirišču? Ja, seveda, greste lahko kar takoj v sobo. Danes smo vam pripravili rožnato s pogledom na gost. Kar odpočite si, gospa Komarjeva. Opustite, kako bo, da vam ta Komarjeva ni prinesla pokazati osebne izkaznice? Pa to je vendar gospa Komarjeva, žena profesorja Komarja. Je žena profesorja Komarja, ne pa sam Komar. Gospod Komar je zelo zaposlen. On nikoli ne hodi na vdih, ona hodi na mesto njega. A če bil jaz žena gospoda Komarja, bi šel lahko brez osebne. Ja, ampak vi niste žena. Može, recimo gospe Komarjeve, bi lahko šel brez... Ja, kako može? Ja, recimo, da sem jaz mož gospe Komarjeve. Se razume, kjer je igla, naj bo še nitka. A tako. Kaj premišljujete? Nič. Jaz pa ne moram ostati pri vas, ne? Ja, brez osebne ne. Pa otroci vam tudi nič ne smilijo. Smilijo, ampak če je ne, je ne. No, potem pa oprostite, hvala. Evo, sem že tu. Hvala, Tončka, da si me nadomeščala. Ni zakaj. Jaz kar grem, v kuhinji me čaka še veliko dela. Dobar dan. Dan. Danes bom jaz tukaj pri vas na obisku. Kdo pa ste? Petrič, Slavko Petrič. Nobenega Petriča ne poznam.
Ja, jasno, Bohinc pa poznate. Ja, kako je ne bi poznala? Kakšen glas ima? No, slišala sem jo na televiziji, pri nas pa še ni bila. Jaz sem njen mož. Kaj? Njen mož ste? No, če bi pa to vedela, bi bila pa bolj prijazna. Se niste mogla vedeti, se se niste neče upravičevati. V javnosti tudi nisva nikoli skupaj. Oprostite, ampak vi se pišete Petrič in ne Bohinc. Ja, ja, Petrič, ja. Ja, obdržal sem svoj dekliški priimek. Razumem, to kaže na vašo skromnost. Verjetno boste še veliko krat pri nas. Ja, ja, že mogoče, ampak danes se mi pa mudi. Kje pa je vaša žena, Janja Bohinc? Kakšna Janja Bohinc? Ja, vaša žena. Moja žena je Marija Kralj. Ja, kako Marija Kralj? Ojojoj, kaj pa, zdaj sem pa to vse skup mešal. Veste, Marija Kralj je moja prva žena, pa zdaj še nisem vsega tako navajen. Torej je Janja Bohinc vaša druga žena. Kako? Ja, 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 moja druga žena, ja. Ampak danes se mi res mudi. Ja, seveda. Življenje znano estradnico mora biti kar naporno, a ne? Ja, vsekako. Morate si odpočiti. Boste šli kar za mano, na streho. Kam, na streho? Ja, seveda. Vsi, ki so prvič pri nas, gredo najprej na streho. Odlična terapija proti stresu. Ja, pa je ta streha uračunana v ceno? Oh, ja, seveda. Popolnoma brezplačno. A, potem pa kar na streho. Vse za moje otročičke. A, imate otroke? Ja, seveda. Koliko jih pa imate? 30. Dragi obiskovalci, prišli smo do najslovesnejšega dela današnje prireditve. Tukaj pred oder povabim županjo magistrico Olgo Vrankar, gospoda Željka Saviča, predsednika skupščine Las srce Slovenije, predsednika prostovoljnega gasilskega društva Krašnja in predstavnico kulturnega društva Fran Masel Podlimbrski, da bodo dvorano predali svojemu namenu. Prav tako povabim gospoda župnika Bernarda Rožmana, ki bo dvorano tudi blagoslovil.
imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Molimo. Vsemogočni Bog, po svojem Sinu, našem Gospodu Jezusu Kristusu, nas povezuješ v eno družino in nam naročaš, da skrbimo drug za drugega in drug drugemu pomagamo. Prosimo te, blagoslovi ta novi društveni dom, ki ga danes izročamo svojemu namenu. Naj vsi, ki ga bodo uporabljali in se zbirali v tem domu, rasli v pripravljenosti služiti Bogu in ljudem, posebej tistim, ki jih bodo s svojim igranjem in tudi z kulturo obogatili njihovo življenje. Tako bomo združenimi močmi gradili kraljestvo Tvojega Sina, Jezusa Kristusa, ki živi in kraljuje vekomaj. Amen. V imenu sosedov, Žitnega Kraška, želim in tudi sem veselno, da ste lahko uredili tale dom, tudi njegov pomen dom, lahko prinaša toplino. In tudi tole zapestnico, ki sem jo dobil na začetku, nas lahko povezuje in naredi tudi še lepši kraj, kot je Krašna. In upam, da bomo lepo sodelovali, tako kot do sedaj, tudi v imenu gospoda Toneta, ki vas lepo pozdravljam, zato bolezni se danes ni mogel udeležiti, vam želi, da bi lepo ustvarili, ker kultura in duh in telo spada skupaj, da rastemo kot ljudje in tudi kot državljani naše Republike Slovenije. Tako da čestitam vsem, ki ste pripomogli k temu lepemu projektu. S tem zaključujemo današnjo otvoritveno slovesnost in vas veseljem vabimo na delavnico o pletenju kit. Gasilci vas vabijo, da si ogledate njihove prenovljene prostore, članice KUD-a Fran Masel Podlimbrski pa vas vabimo na pokušino naših dobrot. Lep večer.